Na predavanju v Mariborskem štuku, sicer kraju, ki je namenjen predvsem zabavi, so lahko udeleženci prisluhnili predavanju o spolnosti. Ne, to ni bilo poučevanje o nujni uporabi zaščitnih sredstev, ampak o taoističnem pogledu na spolnost, ki se velikokrat razlikuje od našega. Eno izmed zanimivejših spoznanj je bilo, da je številno spolnih partnerjev moč razbrati kar z obraza. In pa da, dejansko, če imamo dosti spolnih partnerjev, se pravi, ta energija začne ohajati, se pravi, jo izgubljamo. In to se nam tudi pozna, se pravi, na raznih ledvičnih težavah ali pa tudi na samem obrazu, se pravi, upadlost. Ne? Na upadlost kože na obrazu in izgubo spolne energije pa vpliva tudi stres, ki se mu z današnjim načinom življenja skoraj ne moremo izogniti. Pregnati pa ga je moč s plesom, imenovanim These Days, ki je za zdaj na voljo samo ženskam. Moški smo lahko izključno gledalci. Bistvo, da mi to plešemo drugim, pa dobrem partnerju, ja, ampak bolj bistveno je to, da plešeš sama sebi. Se pravi, na koncu, ko plešeš to koreografijo, se gledaš v ogledalo in plešeš sama sabo in začutiš vse to, kar imaš v sebi. In takrat so tudi punce malo bolj sproščene, zaradi tega, ker nimajo publike, ne? In se zelo rade se dotikajo svojega telesa in tega mogoče ne more kje drugje izraziti. Ne? In v bistvu s tem, ko se v bistvu potem sama sebe gledaš v ogledalo in ko plešeš to, na neki samozavesti in ja, to, da se v bistvu nekako počutiš žensko, no? Ker v bistvu nimaš niti možnosti kjer drugje razen doma mogoče s partnerjem to izraziti. Medtem, ko so bili študenti v prvem delu predavanja, ko je bil na sporedu taoize, samo poslušalci so se morale dekleta, vsaj tista pogumnejša, pri tist den so vključiti tudi aktivno. Slovenci na splošno se mi zdi, rabimo blazno veliko alkohola, ko gremo recimo žurat ven, ne? Da se sploh sprostiš. Ne? In v bistvu rabiš neke dodatke, da sploh lahko daš ven tisto, kar imaš v sebi. Zdaj, če pa ti to vadiš in če to konstantno telo na to navajaš, ne rabiš več tega, zato ker je telo že upelano v te gibe, je tekoče, ne? In v bistvu lahko izražaš neko tako gibanje senzualno že brez česarkoli, ne? In si sproščen, energija teče, energija se sprosti. Kaj ste si zapomnili od tega duhovnega seksa, kaj vam je ostalo najbolj v glavi? Kaj pa, najbolj mi je bilo tisto, da ne smem preveč seksa, če ne bom zgubil na stara leta. Za mene je to v bistvu šarlatanstvo, ne? Ja, isto kao akupunktura, recimo, ne. Če pravijo, da deluje, ampak ne, ne. Kaj ste si zapomnili od predavanja? Striptiz, ples. Ples je bil najbolji, da. Pred leti je cerkveni dostojanstvenik dejal, da se odgovornost do naroda začne v postelji, torej pri spolnosti. Pozabil pa je, da je trajanje leti odvisna od kakovosti. Smo torej odgovorni do svojega naroda? V Mariboru jih je željo potem pokazalo le dobrih 100.